Pravijo, da ko se sladi, je čas za koline. Tokrat so mesnate izdelke, tako imenovane koline, predstavili na pohorski tržnici v Pivoli. Ponujamo nekaj tipičnih jedi, ki so vezani na koline, predvsem koline, ki so bile na Pohorju. Seveda to so krvice, pečenice, prekajeno meso in seveda temu kislo zelje. Predvsem gre za sinjsko meso, ne? Seveda vemo, da če kolinimo, to pomeni, da smo zaklali prašiča. Ne? Tako so popestrili dogajanje na pohorski tržnici, kamor obiskovalci zahajajo po domače in lokalno pridelane dobrote. Zaradi domačih proizvodov. 100% več ali manj poznam skoraj vse pridelovalce. Domače imamo zato, ker vemo, da je izvirno, da je predelano brez, bom rekel, kakšnih tako umetnih stvari. In mislim, da je to za bodočnost našega življenja pomembno. Ne? Tudi tokrat smo na stojnicah našli produkte lokalnih pridelovalcev.